Jezus Marija. Sam malo sem ga hotel popeči. No, tako je bilo včasih. Vse do izuma toasterja. Toasterji so bili izumljeni v 20. stoletju. K nam so prišli nekje v 70-ih. Od toasterjev, kontaktnih žarov, pekačev za vaflje. Slednja dva delujeta na isti princip, le kalupi so nekoliko drugačni. Pri klasičnem toasterju velja pravilo, da je primeren samo in izključno za opekanje rezin kruha. Narod tukaj noter tiši vse. Od hrenovk, pic, zrezkov, zelenjave, skratka ni da ni. Tukaj, zakaj to ne? Ja, toaster uporablja direktni način gretja. To pomeni, da so na grelih, da je v bistvu to direktno štrom gor na njih. In če pride noter vmes nekaj, kar je prevodno, kar ima veliko vlage, pride do kratkega stika, kurčlusa. To ni fajn. Tako da brez eksperimentov, lahko se pa tukaj gor postavi kakšna štručka, da se opeče, odtali. Pri teh toasterjih je tudi to pomembno, da kadar si ga kupite, oziroma če ga imate doma, da probavate različne stopnje opekanosti, opečenosti kruha in da vidite, kje vam najbolj odgovarja. Pri wafflemakerju je super tudi to, ker ni samo za peko vafljev, ampak je lahko tudi super alternativa za hitri zajtrk, ko se na primer hočemo komu zahvaliti za noro noč. Mašina je pripravljena, kadar gorijo obe lučke. Model se namaže z oljem, lahko tudi z maslom, je super. Takle malo gor. Noter ulijemo šprudlane jajčke. No ta zvok. Zdaj, jaz imam tukaj sam sir. Lahko pa eksperimentirate. Lahko se da šunka, lahko se dajo zelišča. Skratka tu, dajte domišljiji prosto pot. Tak. In pustimo, da se peče, to se dela samo, mi se pa lahko naprej zahvaljujemo za noro noč. No, taki kontaktni žari, to pa so D-žari. Primerni so za praktično vse. Noter se lahko naredi hitri piknik kar na balkonu ali v kuhinji. Primerni so za meso, ribe, kruh, skratka vse, kar je treba dobro speči, da izgleda točno takole privlačno. Pri enih modelih je pa celo tako narejeno, da se odprejo kot knjiga in je delovna površina večja. Pa smo pri čiščenju in vzdrževanju naših majstrov. Za toaster velja, da se takole vzame ven pladenjček za drobtine, se ga lepo spiha, obriše, cel toaster se obrne na glavo, se ga lahko takle strese, spiha, malo vlažne krpe in toaster je očiščen. Pri teh kontaktnih žarih, pri nekaterih modelih grejo te plošče ven in je super, ker se lahko pod umivalnikom operejo, namočijo. Odsvetujem uporabo pranja v mašini, zaradi tega, ker se potem ta premaz dol, v bistvu zlušči se in se začne vse gor prijemati in je to res nezadovoljstvo pri sami peki. Pri tistih, ki ne grejo plošče ven, obriše se s papirnato brisačo maščoba. Če se pa res kaj gor prime, se pa da vmes na seveda ohlajen, mlačen grill, takole vlažna krpa, se vse skupaj zapre, nekaj časa se uživa v življenju in potem, ko se pride nazaj, se bo to zelo enostavno sčistilo. In to je vsa umetnost! Piščanec, izredno okusno pečen, sočen. Siniša, lahko greš na balkon. Ja, to so ti naši toasterji, opekači, wafflemakerji in to so definitivno mašine, ki si zaslužijo mesto v vsakem gospodinjstvu. S tem mašinam, če se da, itak da se da!
Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.